Christine Lagarde, direktorica Mednarodnega denarnega sklada, na vprašanje, ali jo kaj teži trpljenje grških državljanov. Ne. Pomislim na majhne otroke iz šole v majhni vasici v Nigru, ki so deležni 2 ur pouka na dan, ki si po 3 delijo en stol in ki si srčno želijo izobrazbe. Neprestano mislim na njih, ker menim, da potrebujejo še več pomoči kot ljudje v Atenah. In kako naj se Grki poberejo iz krize? Tako da plačajo davke. Kaj pa volitve? Nekdo je nekoč rekel, da če ljudstvo ni zadovoljno z vlado, je treba pač zamenjati ljudstvo. 16. letnik Delavsko-pankrske univerze. Letošnja tema: dvojna kriza evrointegracij. Hvala za še eno povabilo. Namreč tukaj sem bila že 2011. DPU pa se je pred kratkim name obrnil s prošnjo, da ponovno predstavim predavanje, ki sem ga imela jeseni v Zagrebu na Radničkih študijah. Jaz sem se še malce dodatno potrudila, torej sem zadeva razširila in ustrezno dopolnila, kar pomeni, da sedaj traja. In sicer traja eno celo akademsko uro, tako da je uro in pol realnega časa. Tako da dajmo zdržati, kajti na koncu mogoče se bomo nekaj naučili kljub temu maratonu. Začenjam seveda s splošnim uvodom in sicer govorimo, naslov je sicer bil... Tema demokracije po socializmu tema demokracije. Zato pa začenjam z državami vzhodne Evrope in tudi za dejstvo in danes socialistične Jugoslavije. Namreč dejstvo je, da so bile te države v zadnjih 20 letih podvržene sistematični repatriarhalizaciji. Cilj tega procesa je vse bolj sistematično izključevanje žensk iz javnega ekonomsko-političnega prostora in vedno ponovno pritiskanje v umetno, izolirano, zasebno sfero doma. Iz tega namreč izhaja ponovno vplivanje po zasebljene in individualizirane skrbi za otroke in starejše. Ti procesi repatriarhalizacije in posledičnega pogospodinjenja žensk vodijo v krčenje in odzevanje njihovih temeljnih ekonomskih in socialnih pravic. Temenijo namreč na prisilnem izstopu žensk materi iz formalne ekonomije oziroma tega dela in se v najboljšem primeru iztečejo v novo obliko njihove nedeljne in vse bolj prekinjene pripuščenosti vanj. To se med drugim kaže tudi v ostrem zamejevanju razpoložljivih poklicnih profilov, ki še ostajajo na voljo ženskam. Posledica repatriarhalizacije, ki je sestavni del procesov ponovnega zakoreninjenja kapitalističnih družbenih odnosov, je močno okrnjena ali popolnoma izbrisana ekonomska samozadostnost žensk. To je postavlja zagerno ali popolnoma odvisne od drugih družinskih članov, s tem pa v istem zamahu na raven socialno brezpravnih in politično razveljavljenih subjektov, to je drugorazrednih državljanov. Ta repatriarhalizacija družbe je neposredna posledica organiziranega napada na in orkestriranega uničenja socialistične družbene ureditve in seveda spremljajoče neokolonialne uvedbe kapitalističnih družbenih odnosov. Okrušek tega razumeva in pogleda v to bo objavljen en izmed naslednjih številk revije Borec, tako da o tem sedaj ne bi, ampak je pač seveda potrebno omeniti. Torej, v nasprotju s splošnim liberalnim prepričanjem, ki se je v zadnjih 20 letih zasidral pri nas, patriarhat in kapitalizem nikakor nista med seboj ločena sistema. Še manj pa naključna pojava, ki je naj patriarhat po liberalni domišljiji predstavljal zgolj sporedno obstoječi in s kapitalizmom neobčasno prikriven sistem, ravno obratno. Kapitalizem in patriarhat sta med seboj razraščena in zlita pojava. Institucionalni patriarhat, namreč tako kot denimo rasizem, predstavlja eno od osrednjih strukturnih značilnosti in operativnih zakonitosti kapitalizma. Je neposredno povezan z akumulacijo zasebnega kapitala, lastniške elite, ki izhaja iz ustvarjanja različno podplačene ali neplačene in hierarhično segmentirane delovne sile. In pri tem institucionalni patriarhat, kot bom pokazala, igra eno od ključnih vlog. Vse to je zgodovinsko znanje in kolektivno zavedanje, ki smo ga že premogli, a ga ne bi smeli nikoli potisniti v pozabo in izpisati. Da smo. Zato mi dovolite, da najprej porišem osnovni zgodovinski kontekst sprege kapitalizma in patriarhata,
ker bo seveda to lažje za razumevanje kasnejše razčlembe repatriarhalizacije. To pa tudi pomeni, da današnje predavanje sestoji iz treh delov. Torej najprej pregled sprege kapitalizma in patriarhata, nato pridobitve socializma in nazadnje zdrst nazaj obtenuje kapitalizma, ker je za to gospodinjenje žensk. Torej, če se osredotočimo na kapitalizem in patriarhat, vsi vemo, da je patriarhat v Evropi, ne pa nujno tudi drugje, seveda obstajajo že pred kapitalizmom. Vendar pa je zanj značilno, da se ljudi in prilagaja, tako kot se spreminjajo in prilagajajo operativni principi kapitalističnih ekonomij. In sicer seveda pri ustvarjanju in ideološkem zagovoru hierarhično različno segmentirane in podcenjene ali pa nebitne in neplačene delovne sile. Torej, prav industrijski kapitalizem je bil tisti, ki je preoblikoval in na novo utrdil patriarhat sebi vpet. Upeljal je namreč, kot izpostavlja tudi Mais, nove patriarhalne strukture in ideologije. Kaj to pomeni? Industrijski kapitalizem je bil tisti, ki je spostavil najprej institucijo nuklearne patriarhalne družine, drugič hraniteljski model in tretjič s tem povezano doktrino dveh ločenih sfer, to je zasebne in javne domene. Slednje je pripeljalo do umetne cepitve poprej enotnega politično-ekonomskega prostora na dvoje navidezno ločenih, v resnici pa medsebojno odvisnih in pretočnih kategorij različno postavljenih oblik dela. In sicer tega, kar je bilo ponovno definirano kot produktivno delo, ki je poslej zajemalo le industrijsko mestno delo, in iz tega sistema le navidezno izločenega in odvojenega reproduktivnega dela, ki je bilo vrednotno kot le delo in zato kot nevredno poplačila. Pri tem torej ni šlo le za ostro ločitev novo vzpostavljenih kategorij dela na dvoje domnevno nasproti vseh sfer javnega in zasebnega, ampak tudi za njihovo različno vrednotenje in hierarhično popustitev, ki se je napajala iz novo institucionalizirane delitve dela po spolu. To mogoče zgleda zelo abstraktno, kar pa bo potem aplikativno rečeno v nadaljevanju. Torej, na osnovi te delitve na dve ločeni sferi javnega in zasebnega, to je produktivnega in reproduktivnega dela, so bili moški na novo definirani kot kategorija mestnih delavcev in družinskih hraniteljev ali pa lastnikov kapitala, ženske pa so bile iz tega izključene in postavljene v nevidno vlogo moškim podrejenega oskrbovalno-servisnega sektorja. Vse to je potekalo na osnovi posodobljenih konstruktov maskulinosti in femininosti, kajti moškemu državljanu je bila dana izključna pravica do upravljanja javnega in zasebnega na osnovi pripisanih sposobnosti razuma, racionalnega vedenja in abstraktnega mišljenja, kar je bilo ženskem vse istočasno vzeto. Na osnovi teh projiciranih lastnosti, ki naj bi bile lastne le moškemu subjektu, je bil slednji tudi postavljen za telesno nezaznamovanje. Sposoben naj bi bil ne le obvladovati telo, ampak ga presegati, zaradi česar naj bi nastopal kot univerzalna oblika človeštva. Iz tega diskurznega procesa dodeljevanja lastnosti in oblikovanja tipov ljudi, in to se pojavlja v filozofskih traktatih, Rousseauja, Locka, Smitha in drugih, je moški šel kot univerzalna, telesno nezasnovana in torej s telesom neobremenjena oblika racionalne pojavnosti. Ženska pa je bila racionalnost v tom postopku izkrajevanja univerzalnega moškega spektra zanikana in cveta. Le tako jih je bilo mogoče namreč skonstruirati za obliko manjka in odklona. Povedano drugače, ne tako je bilo mogoče ženske, kot domnevno ločeno kategorijo ljudi izoblikovati in njim samim približati kot nekaj drugačnega, nesovpadnega, odstopajočega in zato lažje instrumentaliziranja. To pa je bilo ključnega pomena pri zagovoru in naturalizaciji delitve dela po spolu. S tem, ko so bile ženske pregnetene obliko iracionalne drugačnosti in telesne partikularnosti, ki jo namesto razuma zaznamuje pripisana in okrnjena intuitivnost, so bile istočasno simbolično predstavljene v polje narave in izenačene z njo. In prav s tem, ko so bile ženske ideološko predstavljene v polje narave, ter hkrati instrumentalizirane in reducirane naravne produktivnega dela, ki naj bi se ga upravljal zgolj domnevni zasebnosti doma, je bilo mogoče tudi naloženo in vzgojno skrb za otroke in starejše, kot tudi vzdrževanje gospodinstva, redefinirati kot nepravo delo in zato kot neproduktivno delo. Delo, ki naj ne bi zahtevalo poplačila. A prav socialno-reproduktivno delo je seveda ključnega pomena ne le za vzdrževanje človeštva in s tem obstoječe delovne sile, je tudi predpogoj za oblikovanje in delovanje bodoče in obstoječe delovne sile. Torej, trik seveda je v tem, da se lastniki kapitala s prenosom osnovnih skrbstvenih in servisnih funkcij na ramena neplačenih žensk
izognila lastnim izdatkom, nujnim za vzdrževanje njihove obstoječe delovne sile. Prav to pa seveda vodi v povečano akumulacijo njihovega profita in s tem zasebnega kapitala. Torej, za individualizacijo in redefinicijo družbeno-reproduktivnega dela kot zasebne problematike se lastniki kapitala elegantno izognijo kakršnikoli socialni odgovornosti in finančnemu vložku potrebujemo za reprodukcijo lastne, obstoječe in bodoče delovne sile. Vse to pomeni neposredno povečanje njihovega lastnega dobička, saj tudi reproduktivne stroške povezane z oblikovanjem in vzdrževanjem lastne bodoče sile ter ohranjanjem človeštva nasploh prenesejo obliki neplačnega reproduktivnega dela preko konstruktov feminilnosti na ramena žensk, ko za to posebej oblikovanje kategorije. Iz tega izhaja sedaj najpomembnejša teza, splošno priznanje aksiom in sicer, prav zato lastniki kapitala ženska ne priznavajo naložene in naloge, ki se nanaša na samo produkcijo in reprodukcijo delovne sile kot vrsto družbene ekonomske dejavnosti, namesto tega je načrto mistificirajo in predstavljajo kot obliko osebnih storitev, ki naj bi ženske nudile domnevno kot naravni podaljšek njihovega zgolj ponavljajočega se gospodinskega in samo posebno umevno reproduktivno skrbstvenega dela. Tega naj bi bilo potrebno praviti kot del naravnega in ponavljajočega se cikla znotraj štirih sten doma. Torej, s prenosom ogromnih reprodukcijskih stroškov, ki so temeljnega pomena za oblikovanje vzdrževanje delovne sile na ramena žensk, pri čemer je na podlagi konstruktov femininosti naložena in gospodinsko skrbstveno delo usmišljeno kot samoumevna oblika neplačenega in neskončno prosto dostopnega resursa, lastniki kapitala parazitirajo na nemestno upravljenem delu žensk, akumulirajoč ogromne zasebne profite. Prav za voljo tega so znotraj kapitalističnega patriarhata ženske skonstruirane in zreducirane le na raven poročenih žena in zgolj reproduktivnih mater gospodinj. Zaklenjene so v polje zasebnega, ki ga poseblja patriarhalna nuklearna družina in kjer je delo žensk od produktivno definiranega dela v resnici le na videzno ločeno. Torej, naj še enkrat povzamem. Domestifikacija in konstrukcija žensk v kapitalizmu kot prvenstveno gospodin, to je ekonomsko odvisnih žena in zgolj reproduktivnih mater, predstavlja enega od temeljev apropriacije vrednosti presežnega dela. S prekategorizacijo ženskega naloženega reproduktivnega dela kot ne dela, si lastniki kapitala zagotovijo veliko količino brezplačno upravljenega dela, ki ga potrebujejo za reprodukcijo svoje delovne sile, a to še ni vse. S tem, ko so bile ženske v kapitalističnem patriarhatu definirane izključno kot matere gospodinje, so bile istočasno obravnavane kot ekonomsko nesamostojni subjekti, torej odvisni in drugorazredni državljani. To je veljalo tudi v primeru njihovega slejkoprej nujnega vstopa na trg delovne sile, ker so bile še vedno primarno obravnavane kot zgolj gospodinje in matere žene, oziroma kot zunaj doma dodatno zaposlene gospodinje žene. In seveda iz tega izvira famozni izraz working housewives. Povedano drugače, gre za konstrukcijo žensk kot primarno odvisnih gospodinj in nesamostojnih zgolj na reprodukcijo zvednih mater, ki v najboljšem primeru lahko delijo tudi zunaj doma kot sekundarne pomožne delavke. V skladu s to ideologijo zaposlitev ženske in njeno plačilo ni označeno in posledično obravnavano kot enakovredno in komplementarno dohodku moškega, ampak je obravnavano in tudi izplačeno kot zgolj dopolnilni in podporni dohodek tistemu, kar naj bi zaslužil moški. Tako so bile ženske, ko so bile slejko prej po sili razmer segregirano pripuščene na trg delovne sile, za enako težka in zahtevna opravila ali pa po delovnem naporu intenzivnejša delovna mesta, ki moški tudi niso ustrezala, plačene znatno manj kot moški delavci. Iz tega tudi izhaja, da so ženske za svoje delo v kapitalističnih sistemih, ki vedno slonijo na hranitelskih modelih, pa čeprav se pripravljajo različnih posodobljenih preoblekah, še vedno plačene drastično manj. Kajti zaposlitev in dohodek ženske v novodobnih kapitalističnih sistemih, kjer nastopijo večinoma kot delavke za določen ali pa polovičen delovni čas, se še vedno ravno zato obravnava le kot dodatni prispevek oziroma dopolnilo k že obstoječemu družinskemu dohodku, ki naj bi še vedno ležal izključno v domeni moških hraniteljev in to seveda ne glede na dejanski partnerski ali zakonski stan žene ali zaposlitveni status moškega partnerja. To recimo pomeni, če greste na eno od ameriških univerz,
boste dobili recimo ponudbo za delovno mesto, isto delovno mesto, ista vsebina in boste za nekaj tisoč dolarjev plačani manj. Absolutno. To zelo karikiram, ker pač moram poenostaviti tudi zavoj občinstva. No, ta politika ženske umetno marginalizira in izključuje. Odriva jih na rob kot lepomožno in posledično podcenjeno delovno silo. Potiska jih podrejen položaj, se jih postavlja za finančno nesamozadostne in torej od moških odvisne in enakopravne subjekte. Ta politika, ki slani na sistematičnem razvrednotenju in odrivanju dela žensko kapitalizmu, nastopa kot sestavni del eksploatacijskih odnosov. Deluje namreč kot eden od osnovnih mehanizmov kapitalizma. Je vrsta, kot pravi Majs, trika, ki omogoča, da je 50% človeškega dela definiranega kot prosto dostopnega in vedno razpoložljivega resursa. Konec citata. Ali kot je to v besedina Zoena Eisenstein, tu pa povzemam, s tem, ko je ženskam pripeta ideološka oznaka mater gospodin, katerih mesto je primarno doma vlogi neplačenih reproducent, a ki lahko izjemoma delijo tudi zunaj doma, vendar za znatno nižje in dopolnilno vrednotno plačilo, je dvoje različnih del upravljenih za manj kot ceno enega sama. Kapitalizem tako temelji na patriarhalni podreditvi ženskih izkoriščanju, ki gradi na delitvi dela po spolu. Ženske na ženo devalorizirano neplačeno reprodukcijsko delo na eni strani in sistematično podplačeno produktivno delo na drugi je temelj akumulacije zasebnega kapitala oziroma prosto po Harveyju smeni na spolni obliki razlastninjenja in osiromašenja polovice človeštva v kapitalizmu. Torej, družbene ekonomske ureditve s svojimi sistemi družbene reprodukcije imajo neposreden vpliv na institucionalno in vsakodnevno organizacijo življenja ljudi. V nasprotju s prevladujočim v zadnjih 20 letih priučenim liberalno-demokratskim prepričanjem, politična ekonomija ni neko posebno od vsakdanjega človeka ločeno polje praks in sil in moči. Politična ekonomija je neposredno grajena organizacijo družbe in vsakdanje realnosti. Neposredno določa subjektiviteto ljudi, s tem pa tudi njihove možnosti in načine njihovega umeščanja pri oblike samogledanja in samorealizacije. Politična ekonomija je modus operandi z organizacije in oblik življenja, kar se kot turizem odraža v temeljnem feminističnem zavedanju in sicer ta kapitalizem potrebuje, spodbuja in vse skozi izgrajuje patriarhat. Zato, tudi če se poslušamo misli Therese Eberth, ni dovolj spraševanje samo tega, kako delujejo konstrukti spola, ampak zakaj delujejo tako. Torej, to predstavlja temeljni epistemološki premik. Kajti, če se omejimo samo na to, kako se odražajo kategorije spola, ne da bi se zavedli njihovih strukturnih vzvodov, potem se kvečemu lahko miopično osredotočimo ne na izolirane kulturološke tematike in kar se zdi, da so med sebojno navidezno nepovezana razdrobljena vprašanja. Posledica tega je, da se zanemari in odmisli prav strukturne vzroke, ki botrujejo nastanku spolnih hierarhij in njihovim spremljajočim se oblikam znotraj družbeno-ekonomskih kontekstov kapitalističnega reda. S tem, ko je koncept spola abstrahiran, to je nasilno ločen in vzeti širšega polja družbeno-ekonomskih vzvodov eksploatacije, postane sam demateriziran, izgotljen in razpršeno fragmentiran na ravni navidezno prosto lepečih opresij. In zato se potem navidezno zdi, da zadevajo le osebne odnose med različnimi skupinami ljudmi, kot naprimer med moškimi in ženskami. Vendar, kot izpostavlja Balibar, tako kot pri rasizmu, ki ni samo ksenofobija, tudi pri seksizmu ne gre samo za konstrukcijo spolne razlike in usiljeno odtevanje drugačnosti ter vrednostno manj upoštevanih vlog in oblik dela ženske. Kajti, citiram, tako kot pri rasizmu, smisel katerega je držati ljudi znotraj samega sistema dela, ne pa jih iz njega izvleči, gre pri seksizmu za isto politiko. Konec citata. Torej, tako kot pri rasizmu, tudi pri seksizmu ne gre le in zgolj za opresije, ki se na površini kažejo kot skupek individualnih in depolitiziranih preganjen, saj to je le končni učinek nečesa drugega. Pri seksizmu in rasizmu gre v prvi vrsti za sistemsko vršeno eksploatacijo in torej za organizirano strukturno nasilje.
Zato kakršnakoli resna sprememba, ki kliče po razdrtju spolnih dihotomij, nujno predpostavlja sistematično spremembo in s tem odpravo družbeno-ekonomskega reda, ki proizvaja in se napaja s strukturnimi spolno zaznamovanimi neenakosti. Torej, če povzamem ta teoretični del, kapitalizem parazitira na strukturnem izkoriščanju različno segmentirane in hierarhično prikrstene delovne sile. Vendar ima pri tem, in sicer prav zaradi prenosa bremena in stroškov socialne reprodukcije, izključno v individualizirano zasebnost doma in v skladu s konstrukti femininosti narejena žensk od vrste nevidnega dela, na ženske drugačne učinke, kot jih ima za moške, se jih na eksploatacijski lestvici razvršča različno od moških. To pa kapitalizem počne prav tako, da ženske kot skupino oblega in zapira v strukture zasebnega patriarhata, to je hraniteljskih modelov, ki jih iznuja po akumulaciji kapitala, neprestano posodablja, na novo vsiljuje in naturalizira. Kasneje bom pokazala, kako to velja tudi za tako opevani skandinavski socialni model. Zato to je bil zelo splošen teoretičen del, zdaj bi pa rada prišla na srednji del in sicer ravno zaradi tega, ker kapitalizem neprestano obnavlja posodablja in na novo vsiljuje patriarhat, ne bi smeli pozabiti še enega dejstva in sicer, da je socializem pomenil pomembno zarezo in sistemski odmik od hraniteljskega modela, s tem pa institucionalnega patriarhata. Torej, socializem, tu bom naredila en krajši pregled, kar mislim, da glede na starost občinstva bo verjetno tudi dobrodošel. Socializem je uveljavil drugačen pogled na identiteto in vlogo žensk. Iz tega je izhajala tudi drugačna oblika ekonomskega in socialnega državljanstva za ženske, ki jim je omogočila drugačne možnosti delovanja in samouresničitve. Socializem je razkrojil in izpodkopal institucijo zasebnega patriarhata ali hraniteljskega modela in s tem ekonomsko odvisnost in podrejenost žene od moža. V skladu s socialistično politiko, ki je že v osnovi spodbujala splošno zaposlenost in je dajala poseben poudarek ženske emancipaciji, so ženske prvič dobile pravico do zaposlitve za nedoločen čas s polnim delovnim časom. To danes jemljamo kot samo delo, ampak to takrat je bilo revolucija, to veselo. Torej, prav iz tega pa so izhajale pomembne individualno uveljavljene pravice do socialnega, zdravstvenega, pokojninskega zavarovanja. Individualno uveljavljene pravice. To bom razložila kasneje. V to je bila vključena tudi pravica do porodniškega dopusta pred porodom in po njem in pravica do starševskega dopusta oziroma dopusta za varstvenje otroka, kar je bilo plačno enako kot redni delovni čas s stalnimi dodatki in prispevki. O tem so lahko ženske na zahodu samostanile. Bom pokazala, kako in zakaj. V veljavo je vstopila prepoved odpovedi delovnega razmerja vsem nosečnicam in doječim materam. Materam je bila zagotovljena socialna varnost in ekonomska neodvisnost tudi s posebno odločbo, ki je ženski omogočila, da se po preteku porodniškega in starševskega dopusta vrne nazaj na isto delovno mesto in nadaljuje za zaposlitvijo za nedoločen čas s polnim delovnim časom. Torej vsega tega ženske v Zahodni Evropi niso poznali. Vam dam nekaj primerov. Ja? Ok. Torej Nizozemska recimo, je dopust za vzgojem varstvo otroka in v nadaljevanju bomo uporabljali starševski dopust, ker je to krajši izraz, vpeljala šele leta 1990, ki pa je bil in ostaja neplačan, razen v primeru javnih uslužbenk, ki so upravičene leto 75% nadomestila. Ta dopust traja 3 mesece, odnosno 6, če je mati zaposlena za polovični delovni čas, kar pa mora obsegati najmanj 20 ur na teden. Recimo podobno velja tudi za Belgijo, ki sicer še vedno nima statutarno zagotovljenega starševskega dopusta, a je leta 85 do leta 6 do 12 mesecev tako imenovanih začasnih odhodov z dela, kar se jih pomenuje Kvartreks. Gre za največ 5 odsotnosti z dela za voljo skrbi za obolelje, varstvo in skrb za starejše ali pa tudi otroke in leta 91 do leta 91 je bilo to plačeno pavšalno, potem pa z vsakim naslednjim odhodom vedno manj. Ta plačila so pod minimum preživetja, torej pod minimalne plače. Torej, še enkrat, ključnega pomena je, da so v socializmu ženske kot polno zaposlene delavke in matere postale upravičene do različnih socialnih transferjev, pomoči in olajšav na individualni osnovi.
in ne več od, v odvisnosti od zaposlenega moškega, kot je to še vedno veljalo in še vedno veljalo do, po modificirani ravni na Zahodu. Kajti na Zahodu se je seveda sprejeli s kapitalističnim patriarhatom hraniteljski model po drugi svetovni vojni neposodobil. Torej, na Zahodu se to odraža tako v načinih in možnostih uveljavljanja pravic socialnega, zdravstvenega in pokojninskega zavarovanja, neposredno je povezano s sistemom obdavčenja, socialnih transferov in različnih dodatkov ter drugih omejitev, s katerimi kapitalistične države ohranjajo in spodbujajo hraniteljski model. Naprimer, kar se tiče uveljavljanja nadomestila za brezposelnost. Na Nizozemskem poročene ženske to pravico pridobile šele leta 85. Ampak s seveda restrikcijo. Čeprav so bile formalne izenačene pri uveljavljanju teh pravic z moškimi in neporočenimi ženskami, so bile za razliko od moških pri uveljavljanju minimalne podpore istočasno podvržene preverjanju višine skupnega družinskega dohodka. Kaj je to pomenilo? To pomeni, da jim ta pravica v resnici ni pripadala in ne pripada avtomatično, saj je niso mogli uveljaviti neodvisno od moža, kar pa zanj ni veljalo, še znasti koliko je njegov dohodek presegel nastavljeni cenzus. Švedska je recimo še v 70-ih letih odpravila določilo, po katerem so bile ženske upravičene do štipendije ali subvencije za delovno usposabljanje, ne koliko so predhodno opravile tako imenovani dohodkovni test. To pa je avtomatično suspendiralo poročene ženske, katerih možje hranitelji so imeli zagotovljene dohodke. Torej, ta sistem socialnih pravic seveda vzdržuje hraniteljski model in je ena izmed strukturnih oblik oviranja in neuspodbujanja zaposlitev med poročenimi materimi, katerih tudi druge socialne pravice so derivativne v odnosu do njihovih mož. Pri tem je pomenilo tudi dejstvo, da so še v 80-ih letih, denimo v Veliki Britaniji in Avstriji, poročene ženske, ki so ob rojstvu otroka želeli vstopiti na trg delovne sile, morali delodajalcu dostaviti pisno potrdilo, iz katerega je moralo biti jasno razvidno dovoljenje moža, da se žena lahko zaposli. Torej, razumemo, kaj to pomenijo individualne pravice. Torej, če pogledamo pa recimo skandinavski model, je enako veljalo za ženske na Finskem. Na Finskem saj so pri 80-ih letih prejšnjega stoletja upravičene nadomestil za brezposelnost in osnovne pokojnine izključno glede na dohodek njihovih partnerjev. Torej, prav tako so bili moški kot hranitelji družine v prednosti pri uveljavljanju recimo bolezenskih dodatkov in nadomestil, ki so se sicer nanašali na tako imenovane odvisne člane družine, med katerih so po definiciji spadali ne le otroci, ampak tudi žene in do katerih so bili upravičeni, ukoliko so njihovi dohodki presegli dohodke odvisnih članov družine. To pa pomeni, da je šlo za vzpodbujanje zaposlitev poročenih žena in mater le za določen čas ali pa sploh ne, za ženske pa je pomenilo, da njihove socialne pravice niso bile individualne in univerzalne, ampak odvisne od zaposlitvenega statusa moških in zakonskega statusa. Na Norveškem, recimo, so v 80-ih letih prešli s hraniteljskega modela uveljavljanja davčnih olajšav in spremljajočih socialnih pravic na nov sistem, po katerem moški ni bil več upravičen sicer do starih davčnih olajšav, če je bila njegova žena gospodinja, a s prehodom na tako imenovani individualni sistem obdavčenja skandinavske države hraniteljskega modela in spodbud v obliki olajšav, ki se lepijo na investiciji, niso v celoti odpravile. Kajti tudi individualni modeli so zadržali oblike individualni modeli znotraj kapitalističnih držav, so obdržali so zadržali oblike davčnih olajšav, ki so spodbujale sekundarni status žensk. Na Norveškem je to pomenilo, da moški kot hranitelj družine sicer ni več dobil neposredne davčne olajšave, je pa namesto tega država uvedla dvoje različnih davčnih shem za poročene pare in tiste, ki so želeli uveljavljati davčne olajšave individualno. Več kot polovica parov z obema zaposlenima se je v 80-ih letih še vedno odločila za skupno obdavčitev, saj je ta še vedno temeljila na drugačnih oblikah davčnih olajšav s vzdrževanjem člane družine. To je vključevalo tudi tako imenovan marital tax relief. Ideja tega je, da ženske ostanejo doma, da skrbijo za reproduktivno delo, za katerega ni treba vzpostaviti vrtcev in druge infrastrukture, hkrati ni treba plačati seveda stalno zaposlenih varušk in to pomeni toliko manjši od teh, od končnega kapitalskega zaključka. Na ta način so spodbudili zaposlovanje žensk le za polovičen delovnih čas, iz česar je seveda izhajal zelo reduciran nabor socialnih pravic, ki je bil za razliko danskega švedskega modela omejen na 20 ali manj ur na teden.
Torej, ta davčna politika je bila pisana na kožo sistemu, ki je nasprotno od splošno prisetega prepričanja o skandinavskem modelu zagotavljal neomejeno pokritost z javnimi vrtci in jaslimi. Mi imamo predstavo, oziroma to je predstava, ki jo širijo novinarji in potem prevzemijo samo floskule in formule in pravzaprav se ne sprašujejo, kako je pa ta sistem bil in ostaje organiziran in pač skandinavski model predstavljajo kot višek enakosti in domnevno emancipacijo žensk. Bom pa povedala, zakaj pa se vrstiti tudi ide. Torej, recimo, nasprotno od tega splošno prevzetega prepričanja o skandinavskem modelu, je šlo ne za omejeno pokritost in še vedno gre za omejeno pokritost z javnimi vrtci in jaslimi. Norveška je bila in ostaja v tem smislu najbolj podhranjena. Denimo leta 81 je bilo mogoče v jasli upisati le 4% otrok in ne 12 med 3. in 6. letom starosti vrtce, ki so bili odprti celoten delovnik, ter 23 vrtce, ki so obratovali le polovico delovnega dneva. Torej, na Zahodu je treba upoštevati, ko govorijo o tem, da imajo določeno procentualno pokritost z vrtci, je treba upoštevati, da v bistvu ti vrtci večinoma niso organizirani tako, da predstavljajo celodnevno varstvo otrok oziroma za čas zaposlitve staršev, ampak gre ali za omejen delovni čas, za polovičen delovni čas, kar pomeni, da mora en od staršev še vedno stati doma. Kajti ti vrtci niso namenjeni varstvu, ampak so namenjeni predvsem vzgoji. Torej, situacija leta 1993 recimo ni bila bistveno boljša. Podobno je bilo in ostaja tudi na Švedskem, ki je vpeljala individualni sistem obdavčenja leta 1971, vendar pa ni odpravila davčnih olajšav za vzdrževano partnerico. Je ne znižena in dokončno odpravila to še v sredini 90-ih let. Torej, zaposlene ženske so bile upravičene do nižjih davčnih obremenitev ali koliko so njihovi dohodki bili in ostali nižjih od dohodkov njihovih mož. To je diplomatski jezik, takšne določbe pravzaprav neposredno zahtevajo zaposlitev ženske za polovični delovni čas. Kar je tako, njeni dohodki ne morejo presegati dohodkov pač hranitelja. Torej, šlo je za vzpodbujanje zaposlitve za skrajšani delovni čas, recimo, kajti tudi na Švedskem je bilo v jasli, katerih delovni čas je bil prilagojen sicer delovnih postašov zaposlenih za polni delovni čas ne prostorali za 13% otrok, vrtci pa za 26% otrok. Ne bi rada šla naprej s temi statistikami, ampak mislim, da je iz tega jasno, seveda, da ne gre za vse splošno pokritost, kot se organizira v primerjavi s tem skandinavskim modelom. Torej, še enkrat, za razliko od tega, v socialistični Evropi se je uveljavil tako imenovani individualni model socialne države za ustrezno spremljajočo zaposlovanje in plačno politiko ter obliko socialnih prvic in socialnega skrbstva. To je pomenilo, da je socializem vzpostavil polno ekonomsko in socialno državljanstvo za ženske, eno osnovi česem je bila zagotovljena finančna neodvisnost, samozadostnost in osebna avtonomija. To je pomenilo, da so ženske lahko neodvisno od moških tudi same ustanavljale in v podpori socialnih servisov vodile lastne družinske skupnosti. Pomenilo pri tem pa je, da so lahko same dostojno preživele in hkrati podpirali svoje otroke, ne da bi se jim bilo treba pomoč za tega k drugim družinskim članom ali pa se mora biti ponovno poročiti, kot je sicer to veljalo na Zahodu. Torej, istočasno je zaposlitev za polni nedoločen čas s spremljajočimi individualnimi socialnimi pravicami, tudi s tem se je predogačil status ženske znotraj družine. Zaposlitev za polni delovni čas, ki je ženskam prvič prinesla avtonomni vir dohodka, je pomenila tudi enakovrednejši položaj v odnosu do njenega partnerja in kot opozarja Lister, ne gre spregledati posebno represivne narave med polnih osebnih odnosov, ki jih v zasebnem patriarhatu proizvaja ekonomska odvisnost ženske od njenega partnerja, pa naj se gre za njeno polno ali pa delno ekonomsko odvisnost v obliki zaposlitve za skrajšani ali polovični delovni čas. Torej, v obeh primerih to za žensko pomeni omejeno možnost razpolaganja s finančnimi in materialnimi sredstvi, kar omejuje njeno svobodo gibanja, odnosno samostojno delovanje in enakopravno odločanje znotraj partnerske zveze. Torej, ta izguba avtonomije žensko-hranitelskih modelih, značilnih za kapitalistični patriarhat, se to neposredno postavlja tudi v čustveno in ne nazadnje občasno tudi fizično podrejeni položaj odnosov do njenega partnerja. Torej, še enkrat, socialistična ureditev z izvestnim poudarkom na uveljavljanju ženske emancipacije, tako v formalnem kot v ekonomskem smislu, ter s podpornim razvijanjem sistemov socialnih servisov, ki jih kapitalistični zahod ni postal ali pa so bili minimalni,
je ženskam prinesla vsaj minimalno finančno samozadostnost in osnovno ekonomsko neodvisnost, tam pa tudi moč samoodločanja. Vse to predstavlja osnovni predpogoj za dosego osebne svobode, samouresničitve in samospoštovanja. V tem smislu je socializem, tako državni kot samoupravni, kljub temu, da ni povsem odpravil delitve dela po spolu, na delovnih mestih in znotraj družine ženskam podelil maksimalni napor, ne le temeljnih, ampak tudi uveljavljenih in polnih socialnih ekonomskih pravic, tam pa najširši spekter možne samouresničitve. Torej, zaposlitev s polnim delom časa za nedoločen čas je ženska prinesla osnovno ekonomsko neodvisnost in je posledično bistveno pripomogla k spremembi njihove vloge. Vendar pa emancipacija in vstopanje žensk na trg dela s polnimi pravicami ne bi bilo mogoče brez istočasne ustanovitve razvijanja mreže javno dostopnih socialnih servisov. To je bil specialni dosežek socializma. Torej, to je bil in ostaja ključ emancipacije žensk. Z razvijeno mrežo storitev javnega sektorja, ki so bile cenovno dostopne večini, se je tako večinsko podprlo tudi reprodukcijsko delo in skupno ustvarjenega družbenega dohodka. Varstvo in vzgoje otrok, kot tudi skrb za starejše, to je socialna reprodukcija človeštva, ste bili podružabljeni, saj ste postali sestavni del skupne odgovornosti in državo sponzoriranih politik. V ta namen so bile ustanovljene otroške jasne vrtci, podaljšano varstvo, otroške kolonije in domovi, sprva tudi še mlečne in pozneje šolske kuhinje, organizirana skrb za starejše in bolne oblike domov za starejše in patronažne oskrbe, pa tudi delovske kuhinje in meze, ki naj bi ženske razbremenile gospodinjskih opravil in celodnevne skrbi za otroke, za starejše obolele ali pomoči potrebne sorodnike in za druge družinske člane. Torej, pridobitve žensk v socializmu stojijo ostal nasprotju s položajem žensk v zahodnoevropskem kapitalističnem sistemu, ki seveda hraniteljskega modela po drugi svetovni vojni ni odpravil, ampak ga je le preoblikoval in posodobil. Na ta način so zahodnoevropske demokracije v svojem jedru obdržali vse mehanizme, na osnovi katerih se nadaljuje in poglablja družbeno spolna eksploatacija, sistemska subordinacija in druge razvedne položaje žensk. Če pozamem in tega ne smemo nikoli pozabiti, za socializem je veljalo, in to je sedaj ultimatni povzetek, da je poudaril vlogo ženske kot samostojne in od moža neodvisne, enakopravne delavke in matere, ki je imela pravico do zaposlitve s polnim delovnim časom, iz česa so izhajale pomembne individualne pravice do socialnega, pokojninskega in zdravstvenega zavarovanja, vse to pa je bilo podprto s skupno financirano in široko razvejeno mrežo najrazličnejših javnih skrbstvenih in varstvenih ustanov. Za ženske v zahodnoevropskih kapitalističnih državah pa je veljalo in še velja, da so po drugi svetovni vojni sicer vstopile na trg dela, a so ga prav zaradi neobstoječega ali pa šibko razvitega in nekonsistentnega javnega varstvenega servisa in drugih varstvenih ustanov, ne gre samo za varstvo otrok, gre tudi za skrb za starejše in bolne, opravljene večinoma le obliki začasnega dela ali pa polovičnega delovnega časa. Torej, govorimo o tako imenovanem 1,5 ali 1,5 tipu hraniteljskega modela. To pomeni, da je bila identiteta ženske ponovno skrčena na ravni družinskega člana, ki je neposredno še vedno odvisen od moškega, kot osrednjega finančnega materialnega skrbnika, zato je na trgu dela postavljena zgolj za obrobno oziroma pomožno delovno silo drugotnega pomena, ker je delo je zato še dodatno razveljavljeno in podplačno, iz tega potencijalno sferjoče socialne pravice pa povsem okrnjene ali skrčene. Recimo, statistika kaže, da so imeli in seveda še imajo vse zahodnoevropske države zelo visok delež žensk zaposlenih, le za polovični, v Skandinaviji pa tudi za skrajšani polni delovni čas. Med njimi prednjači, recimo Nizozemska, so kar 76% žensk zaposlenih za polovični delovni čas. Švica za 60, Nemčija za 45, Avstrija za 44, Velika Britanija, Belgija in Norveška za 43%, Švedska za 39, Danska za 38 in tako naprej. Mislim, da ta statistika bi bila sama zase in tudi ne bila komentirati. Torej, potem pa z razliko od te zaposlitve za polni nedoločni čas, ki jo je seveda uživala večina žensk v socializmu, je tovrstna oblika zaposlitve za polni delovni čas in ekonomska neodvisnost bila privilegij in ostaja privilegij le manjše skupine žensk na zahodu. Pri tem je potrebno ponovno izpostaviti, da so bila in so še njihova porodniška in starševska nadomestila, koliko sploh obstajajo, da recimo v ZDA porodniški dopust ni plačal, ne obstaja. So pična ali minimalna in se ne morejo primerjati s polnimi izplačili, ki so ženskam v socializmu zagotavljali polno ekonomsko neodvisnost in suverenost.
Če recimo vzamemo za primer Nemčijo pred združitvijo, torej je leta 1990 stopnja zaposlenosti poročenih žensk v zahodni Nemčiji dosegla komaj 40%. Od tega jih je bilo le pori 22% zaposlenih za polni delovni čas, njihova plača pa je znašala 65% plače moškega. Za primerjavo, leta 1990 je bilo v vzhodni Nemčiji zaposlenih 90% vseh poročenih žensk, starševski potem pa, ko, recimo, ko je prišlo do aneksacije vzhodne Nemčije, je, se je uveljavil zahodno-nemški sistem in čez noč se je ukinjalo mesta v vrtcih, preprosto vrtce se je tudi zapiralo in popolnoma se je predugačilo sistem socialnega varstva in porodniških za ženske. No, glavno. Recimo za ponazoritev, starševski dopust za nego varstvo otroka po preteku porodniškega dopusta tako še vedno ni plačan na Malti, na Cipru, Nizozemskem, Irskem in Portugalskem, v Švici, Španiji, Grčiji, Lihtenštajnu, Veliki Britaniji. Švica je recimo porodniški dopust uvedla še leta 2005, pri tem pa je porodnica upravičena le do 80% nadomestila svoje plače. V Italiji je nadomestilo za 5 mesecev porodniškega po porodu in mesec pred porodom 80%, na daljnjih 10 mesecev pa je izplačeno le 30% v višini materine plače. Torej, upam, da razumemo, kaj se naj pomeni, zakaj govorimo tu o ekonomski odvisnosti. Torej, skratka, če zaključim ta srednji del, vse to zaklepa ženske v odvisen in podrejeni položaj, s čimer se trajno ruši njihova avtonomnost in možnost polnopravnega uveljavljanja socialnih in ekonomskih pravic. Kapitalizem tako parazitira na patriarhatu in se ti zavoljo strukturnih neenakosti, ki jih samo spostavlja in naturalizira. In pri zaklepanju žensko zasebnost doma, ki pa v resnici ni vzet iz formalne ekonomije, gre za navidezni paradoks. Kapitalistični sistem po eni strani strukturno nastavlja in usiljuje ekonomsko odvisnost žensk od njihovih partnerjev in drugih članov družine, krati pa substituira na njihovem prisilno voljo. Reproduktivnem delu in večinoma prekarno strukturiranem, dodatno podplačenem in segregiranem delu v osko definirani sferi formalne ekonomije. In prav to predstavlja dvojno eksploatacijo, ki jo kapitalizem gradi na plečih žensk, predstavljajoče enega od temeljnih operativnih mehanizmov, preko katerega se neprekinjeno vrši dodatno povečna akumulacija zasebnega kapitala. In to je realnost, ki se je začela uveljavljati po uničenju socializma oziroma z restauracijo kapitalizma. Govorimo o ponovni domestifikaciji žensk. Zato je tako imenovana tranzicija od socializma k kapitalizmu nepolitični oziroma eufemistični izraz za regresijo. Restauracija kapitalizma pomeni izgubo temeljnih socialnih in ekonomskih pravic, kar pa ima drugačne učinke in posledice za moške in ženske. Kajti s ponovno konsolidacijo kapitalističnih odnosov se največje izgubile prav ženske, saj so bile v vseh tranzicijskih državah prve, ki so bile množično opuščene in edine, ki so bile večinoma le omejeno znova pripuščene na preoblikovanje ter delovne sile kot zgolj obrobna delovna sila. Kajti z restauracijo kapitalizma je prišlo do ponovne repatrializacije družbe, sprememba politično-ekonomskega sistema je v prvi vrsti narekovala razgradnjo socialistične države blaginje, s čimer je bilo povezano preoblikovanje socialnega sistema, drastično pokrčenje ali pa razgradnja in spremljajoča delna privatizacija javne mreže vzgojno-varstvenih in drugih ustanov. Tega tu ne bi razčlenjevala, ker sem to popisala v enem drugem članku, je seveda zadeva zelo obsežna, lahko pa rečem, da recimo, no, vse to bom potem. Tako kapitalistična država ženskam ne zagotavlja več avtomatične zaposlitve za polni delovni čas, splošne upravičenosti do polno plačenega porodniškega dopusta in celotnega nadomestila za starševski dopust ter skupno organiziranja in finančno podprtega javnega sistema varstva in nege otrok. Vse to ima negativne povratne učinke na finančno samozadostnost in neodvisnost žensk. Zdaj pa prihajam na konkretne aplikativne zadeve. Torej, preoblikovanje socialnega sistema se kaže že v načinu koncipiranja in upravičenosti žensk do porodniškega in starševskega dopusta. Nadomestila za porodniški in starševski dopust so bila po socialističnih državah drastično zmanjšana ali pa v celoti odzeta. To recimo velja na Poljskem. Solidarnost po prevzemu oblasti je seveda tudi pod diktirko IMF-ovih vodil, popolno ukinil izplačilo porodniških dopustov. Obdržava je samo za zelo tanek sloj žensk, katerih prah ki so in še te so potem morale iti skozi test, v smislu tega, da se je merilo višino njihovega
pičnega dohodka in ta ni smel presegati 40% minimalne plače. Samo ta skupina žensk je upravičena do pavšalno odpiranega porodniškega dopusta, vse ostale ga nimajo več. So bila drastično zmanjšana ali pa odzeta, saj to skupaj z drastičnim krčenjem in celokinjenjem javne mreže predstavlja voda na mlino opečenjenostnikom kapitala. Pomeni namreč toliko manjšo ali pa minimalno davčno obremenitev na dobiček, ne glede na načine, na katere se to izvaja, denimo prispevki delodajalca, ki so vedno manjši v primerjavi s prispevki zaposlenih ali pa preko davčnih shem za kapital in dohodkovnih družic. Torej, to avtomatično vodi v večanje zasebnega kapitala tako med malimi delodajalci kot velikimi korporacijami, saj gre za minimalne ali pa ničelne vplive, sicer strani zaposlenih ustvarjenih prihodkov, kar vse se odvija prav na račun prenašanja stroškov povezanih z reprodukcijo njihove lastne delovne sile na zasebne plačne razmere. Za nastavitvijo kapitalističnega sistema se je tako spremenil tudi tip socialne države, ki je znotraj kapitalizma minimalna ali pa le delna. Država blaginje in je tudi segregirana, torej več privilegijev za določene sloje, nič ali pa manj za ostale. To pomeni torej, da v skladu z minimaliziranjem potencialnih zares v končni dobiček lastnikov tako velikega kot malega kapitala nadomestilo za porodniški, predvsem pa starševski dopust, po vzoru zahodnoevropskih sistemov sploh ni več plačano, recimo na Poljskem, ali pa je plačano le za določeno minimalno obdobje. Lahko je selektivno zagotovljeno na osnovi preverjenega dohodkovnega cenzusa, torej pomeni, da ne gre za univerzalno pravico, pri čemer je lahko izplačano pavšalno in ne dosega ali pa komaj da dosega prag povprečne minimalne plače. V najboljšem primeru je lahko plačano le do določne, nikoli pa ni 100% pokrito v višini materine plače. Lahko pa gre potem še tretja verzija za kombinirano in zopet nepolno nadomestilo, ki je sestavljenka na vzgor procentualno omejenega nadomestila materinega dohodka za določeno obdobje in pavšalnega zneska za preostalo obdobje, kar se gibe na ravni minimalnih, največ pod minimalnih nadomestil. V Nemčiji recimo je to 450 evrov na mesec. Kako lahko preživiš sa 450 evri na mesec, pri čemer seveda porodniški dopust traja od 2 do 3 leta lahko. Recimo, če vzamemo eno izmed, če vzamemo Hrvaško, na Hrvaško, Hrvaška je seveda tudi to tako preoblikovala, in na Hrvaškem recimo porodniški dopust do otrokovega 6. meseca plačan v višini 80% dohodka za zgodno omejitvijo, torej ni 100% več nadomestila, 80%. To se giblje, če imate tiste handouts, imate to, mislim, da je to prva tabela, lahko si pogledate. To se giblje med 216 in 574 evri. Starševski pa je še nadalje reduciran in se giblje med 216 in 337 evra z možnostjo podaljšanja starševskega dopusta, a brez nadomestil še za eno leto, torej tretje leto ostaneš brez, in delom za polovični delovni čas. To ima tektonske posledice. Če si pogledate, čakajte, bom še jaz to vzela, če si recimo pogledate naprej, jutranji list, torej ta segment jutranji list 23. kolovoza 2011, tega nisem prevajala, ker več ali manj vsi razumemo. Kakšne drastične posledice to ima? To pomeni, da ženske, ki imajo višji dohodek, preprosto ne bodo vztrajale na tako nizkih porodniških nadomestilih. Pomeni, da bodo preprosto šle nazaj na delo in hkrati bodo zaposlile ali preko neformalnega sektorja prekarno delovko, ki bo z minimalno plačilo in nezaščiteno plačilo seveda upravljala potem delo osebne varuške. Ta sistem se na Zahodu uvaja od 80-ih let dalje. Gre seveda za modifikacijo tega hranitelskega modela in sicer. To pomeni, da z uvajanjem dolgotrajnih in nizkih podplačanih, dolgotrajnih dopustov nizkih podplačanih nadomestil se ponavadi targira ženske iz nižjih dohodkovnih razredov, da ostajajo doma in hkrati iščejo delo za polovični delovni čas. To je tudi vnešeno že v našo socialno politiko in istočasno je vnešeno tudi v hrvaško socialno politiko. Medtem ko, ker so ta nadomestila prenizka,
ker seveda niso izplačene procentualno v višini maternih dohodkov, ampak gre za pavšalna izplačila, pomeni minimalna plačila, ki ne dosegajo recimo niti polovice plače bolje plačene ženske. To pomeni, da se vzpodbuja odhod takih žensk sicer na delo, ampak obkratni zaposlovanje prekarnih delov. In zahodnoevropske države dajo posebne olajšave za tovrstno zaposlovanje delov, ki se jih na ta način usmerja, oziroma pravzaprav gre za rezanje že minimalno obstoječega javnega sektorja, gre za rezanje izdatkov za minimalno obstoječi javni sektor, za pošiljanje oziroma ustvarjanje tako imenovanih varušk na domu. Varuške na domu so lahko nekvalificirane, ni nujno, da imajo izobrazbo, ki je sicer potrebna, če hočete delati v javnem vrtcu. Prav tako seveda nimajo več iste višine plače in zelo verjetno je, da tudi nimajo več socialnih prispevkov in tudi drugih benefitov. To preprosto pomeni, da z uveljavljanjem dvoslojnega sistema, torej na eni strani ima podaljšane, nizkoplačane prodniške v kombinaciji s delom za polovični delovni čas za večino žensk in potem za bolje plačane, bolje situirane ženske, možnost odhoda nazaj na delovno mesto ob hkratni zaposlitvi zasebne varuške ali v neformalnem ali pa v državno sponzoriranem formalnem sektorju. In to pomeni, cilj tega je redukcija javnega sektorja ob državnih subvencijah. Zato seveda razumite, kaj govorim. To pomeni preprosto, da se na ta način perfidno krči javni sektor, krčijo se kvalificirana delovna mesta za ženske, ki bi se sicer zaposlile, ker polno zaposlene in zaščitene delovke v javnem sektorju. To je zelo, zelo schematično povedano. Slovenija je edina država od vseh postsocialističnih držav, ki je obdržala tako polno, 100% nadomestilo za porodniški dopust, kot tudi za njegov in svoj otroka na domu. Vendar, zaradi različnih faktorjev, to je koincidenca, zaradi različnih faktorjev in drugim tudi zaradi upora žensk v 90-ih letih, po drugi strani pa gre še za neke druge politike, v katerih se daj ne more. Ampak mi vemo, da je potem že prva Janševa vlada skupaj s katoličnim taborom in takratno ministrom za delo in družino predlagana znižanje nadomestila za matere na 80-85% plače, druga janšistična vlada pa od leta 2014 v sklopu s tako imenovanimi varčevalnimi ukrepi narekuje izplačilo po naslednjih ločenih postavkah. Za prve tri mesece 100% nadomestilo plače, naslednje tri mesece so izplačeni v višini 90% morebitno povprečne državne plače in zadnjih šest mesecev le v višini 80%. To bo imelo enake učinke kot na Hrvaškem. Torej, v vseh teh primerih gre za ustvarjanje ekonomske odvisnosti žensk od njihovih partnerjev, kajti če nimate osnovnega nadomestila, ste avtomatično odvisni in predrugačenje njihovega statusa v širši družbi. Kajti hkrati so sporednim krčenjem višine nadomestil za porodniški dopust in dopust za varstvo njegovega otroka so novopečene po socialistične države s njim kako vzoru nektarnih zahodnoevropskih držav ne le podaljšene, večinoma na tri in več let, ampak so hkrati tudi razgradile in skrčene ali pa skoraj da v celoti ukinile mrežo javnih vzgojno-varstvenih storitev. Tako so poleg Poljske tudi Češka, Slovaška, Madžarska, Litva, Romunija skoraj da v celoti ukinile vzgojno-varstvene ustanove za otroke do 3 let starosti. Te ustanove so skoraj da neobstoječe. Tako da se pokritost tu giblje le še od 2-6% celotne populacije otrok mlajših od 3 let. In to te države ponovno postavljajo bok zahodnoevropskim državam, se priključujemo Evropske unije, med katerimi najnižje kotirajo denimo Nemčija z 2%, Nizozemska z 2% in tako naprej. Hkrati pa uvajanje vedno bolj podaljšanih in neplačanih ali pa nizkoplačanih porodniških, pavšalno plačanih porodniških starševskih dopustov skupaj s krčenjem ali pa popolno odpravo javno vzgojne varstvene mreže ima izrazito negativne učinke na sam položaj žensk. To se kaže na dveh ravneh.
kapitalistični rešimi, ki slonijo na minimalizaciji javnega varstva, odgovornost in s tem breme ter izdatke povezane z varstvom otrok neprestano prilagajo izključno na individualne zasebna ramena mater. Pri tem seveda ne gre pozabiti, da matere na milost in nemilost istočasno prepuščajo okrnjeni ali pa ukinjeni mreži vzgojno-varstvenih ustanov. Tako restaurirani kapitalizem ponovno oblikuje strukturne dejavnike, ki ženske avtomatično silijo k neprostovoljnemu izstopu s trga dela, da bi lahko poskrbele za varstvo otrok. To pa je perverzno predstavljeno kot njihova lastna izbira in s tem lastna odločitev in ne kot posledica strukturne prisile. To se pri nas uveljavlja z uvajanjem, ponovno uvajanjem dikcije, da gre za prostovoljno izbiro žensk, ali se bodo odločili za delo za polni delovni čas ali pa za polovični delovni čas. To naj bi bila njihova prostovoljna odločitev, to ni ono. Torej, ti strukturni vzvodi in sistemske spremembe, katerim smo priča o ponovni restauraciji kapitalističnih družbenih odnosov, upeljujejo in naturalizirajo pozicioniranje žensk kot ekonomsko odvisnih partneric in zgolj mater oskrbovalk. Istočasno kapitalistični režimi, katerim vsem po vrsti na eni strani lasten in izrazit manjko, kot tudi cenovna nedostopnost javnih vlastnih ustanov, na drugi pa podaljšani podplačani porodniški dopusti, potiska ženske v specifične prekarne oblike ponovnih zaposlitev. To pa v postsocialistični državi vodi v nov pojav in sicer feminizacijo revščine. Na ta način je plačano delo žensk preoblikovano v vrsto drugotnih oblik zaposlitve, pri čemer je njihov dohodek ponastavljen, je pa lahko zelo velik dogodek, ja, če je zelo nizek, je njihov dohodek ponastavljen kot oblika podpornega in dopolnilnega, nikakor pa ne več enakovrednega in enakovredna komplementarna oblika skupnega družinskega dohodka. Tako se zavolijo ukinjenja in drastičnega krčenja javnih varstvenih zavodov in s tem prelaganje vseh skrbstvenih bremen izključno na neplačena individualna ramena žensk, so ženske torej v ponovni restauraciji kapitalizma utirane oblike dela, ki so po zahodnoevropskem modelu privzete in označene izključno kot karierne poti na voljo materam. In sicer gre za prisajanje tako imenovanega dela za polovični delovni čas ali pa za delo na domu. Za razliko od splošne predstave, pri tem v resnici ne gre za začasne ali ne začasno dolgotrajne, temveč več ali manj, kot kaže praksa na zahodu, za doživljenjske oblike zaposlitev. Hrvaška je denimo uvedla polovični delovni čas za mlade matere leta 2004, sledila je Slovenija za časa torej prve janšistične vlade, vse pod pretvezo ženskam prijaznih zaposlovalnih politik. Delo za polovični čas je oblika zaposlitve, s katero se meri predvsem na ženske. Je iznajdba kapitalizma predvsem po drugi svetovni vojni in predstavlja poleg izkoriščenega migrantskega dela eno od zgodnjih oblik nezaščitenega in kasneje tudi fleksibiliziranega dela, ki seveda lastnikom kapitala omogoča povečano akumulacijo kapitala in stanovnih zasebne dobičke. Kako in zakaj? Zaposlitev s skrajšanim, največkrat polovičnim delovnim časom namreč temelji na znatno nižjem plačilu in slabših razmerah za delo. Se sliši posplošeno, ampak bom potem razložila zakaj. Torej, delavke zaposlene za polovični delovni čas so praviloma izključene iz delovske zakonodaje, ki v kapitalizmu do določene mere segregirano različno ščiti nezaposlene, predvsem moške hranitelje za polni delovni čas. To pomeni, da delavke za polovičen delovni čas niso upravičene do polne zaščite, izpostavljene so slabim delovnim pogojem in varnostnim razmeram, predvsem pa je njihovo plačilo še dodatno krnjeno podplačno ali pa se giblje pod pragom minimalne plače. Splošna postavka je, da zaposlene za polovični delovni čas upravljajo ponovadi od 20 do 30 rednih delovnih ur na teden, vendar je povprečno izplačilo za njihovo urno postavko praviloma vsaj za tretjino nižje od tistega, ki ga za isto delo prijema zaposleni za polni delovni čas. Drugič, to je praksa na zahodu, ki se seveda presaja tudi k nam. Drugič, zaposlitve za polovični ali skrajšani delovni čas ne prinašajo rednih povišenj plače, enkratnih denarnih izplačil, kot so božičnice ali regresi, in denarnih nagrad povezanih za višjo storilnostjo ali dosežno višjo ravnjo strokovne sposobnosti oziroma izobrazbe, kar je sicer značilno za redno zaposlene s polnim delovnim časom. Prav tako je zaposlitev s skrajšanim delovnim časom osmišljena kot je podporna oblika zaposlitve, na katero se posledično ne vežejo možnosti dodatnih poklicnih ali pa vsakoletnih strokovnih usposabljanj in s tem napredovanja na delovnem mestu. Zato
za večino žensk zaposlitev za delovni čas pomeni popolno marginalizacijo in je v 40-ih letih na Zahodu pomenila popolno marginalizacijo na trgu delovne sile ter izključeno sistema napredovanja kot tudi vodstvenih funkcij, saj se te pravice vežejo na vrste zaposlitev za polni delovni čas. Torej, ko BBC in vsi ostali mediji govorijo o tem, da je potrebno zvišati številčno prisotnost žensk na vodilnih delovnih mestih, hkrati seveda izbrišejo ali pa odrinijo v ozadje strukturne vzvode, ki botrujejo prav temu. Poleg tega torej zaposlene na delovno mesto za polovični delovni čas v resnici ne upravljajo le predpisanih 20 do 30 ur, ampak še celo vrsto nadur, s tem pa v bistvu od 30 in celo do 40 ur na teden, zaradi česar govorimo o razdeljivem spremenljivem delovnem urniku. Pri tem delovke zaposlene za polovični delovni čas niso upravičene do izplačila nadur po nadurnih postavkah, saj se za nadure šterijo le tiste delovne ure, ki se vežejo na zaposlitve za polni delovni čas. Da lahko pride do izplačila prve nadure, mora število delovnih ur preseči spodnjo mejo 8 delovnih ur pravljeni v enem dnevu. Zato je seveda bilo fleksibilizirano delo žensk na Zahodu za polovični delovni čas zlata bonanza, to je jama. In tretjič, zaposlitev za polovični delovni čas ne omogoča ali pa izrazito krči in omejuje upravičeno zaposlenih do pravic iz socialnega varstva, iz česa izhaja še dodatni enormni dobiček delodajalcev. In iz tega kasneje, potem recimo danes na Zahodu se soočamo za ogromno feminizacijo revščine med penzionistkami. Zakaj? Ravno zaradi tega. Recimo, to se najbolj nazorno kaže v okrnjenih ali pa neobstoječih zdravstvenih zavarovanjih, ki bi jih moral plačevati delodajalec in do katerih zaposlene za polovični delovni čas ali niso avtomatično upravičene, kaže se v omejeni ali pa neobstoječi pravici, recimo do pristopanja k pokojninskim shemam, v katere bi moral plačevati delodajalec in nazadnje v tem, da zaposlitev za skrajšani delovni čas ne prinaša avtomatične upravičenosti odpuščenih do uveljavljanja nadomestila za brezposelnost. Zato so bile ženske kot fleksibilizirana delovna sila za polovičen delovni čas cenjena delovna sila. Vse to potiska delovke v revščino in ekonomsko odvisnost, ki je še bolj izrazita na stara leta zaradi prenizkih pokojnin, za časa njihove zaposlitve pa jih postavlja vlogo razveljavljene, dodatno podplačne in sekundarne delovne sile v formalnem sektorju. Delovke zaposlene za polovični delovni čas so na ta način preoblikovane v izrazito cenjeno, sistemsko prekvalificirano in sistematično razveljavljeno delovno silo. To pa v navezi s tem montažo javnega sistema varstva otrok vodi v njihovo trajno ekonomsko marginalizacijo in družbeno odrinjenost. Pokazatelj tega je seveda feminizacija revščine. Druga oblika fleksibilizacije in zlasti informalizacije, ki se specifično nanaša na zaposlovanje žensk in s katero se soočamo v restauraciji kapitalističnih in družbenih odnosov in seveda razgradnje javne mreže varstva otrok, se kaže v upeljevanju in vse večjem razmahu dela na domu. To je druga specifična oblika zaposlovanja žensk v kapitalističnih in industrijskih modelih. Od žensk, ki delajo na domu, se pričakuje, da bodo istočasno svoj delovnik ugradile celodnevno varstvo otrok in po možnosti starejših ali bolnih ter vsa gospodinska in druga skrbstvena opravila. Hkrati pa so obravnavane kot samozaposlene delavke, čeprav niso v resnici niti svojega dela niti kapitala. V resnici so odvisne mezdne delavke in prav zaradi atomizirane odrinjenosti v nevino svojega doma, ker jih seveda ne ščiti niti minimalna delovna zakonodajna sindikati, ta predstavlja najbolj izkoriščeni člen v podizvajalski veriki posredovanega in dela strani korporacij oziroma lastnikov malih podjetij, ki nastopijo kot vezni člen med korporativnimi naročniki. Recimo, to delo na domu so v Španiji opravljali ženske za podjetje Zara. Preden je to outsourcalo svoje tovarne doma. Isto so delali ženske v Grčiji v 80-ih, 70-ih letih za nemška tekstilna podjetja. Torej, v ponovni prestrukturalizaciji proizvodnega modela so velike korporacije še bolj skrčene neposredno tovarniško proizvodnjo, pri čemer so v svojem jedru in na seznamu redno zaposlenih obdržali le visoko specializirane profesionalne kadre, povezane z menedžmentom, tehnološkimi in drugimi raziskavami ter razvojem dizajna in tehnoloških inovacij. Vse ostalo so označene za nizko zahtevna opravila, ki pa so seveda še vedno delovno intenzivna,
in zato tudi zahtevajo ustrezno poplačilo, a katera so korporacije prav zaradi tega dali v podizvajalstvo, da bi jih lažje pocenili. In tam opisujejo skrajno podcenjene delovne sile delavk na domu, ki so prisiljene pristati na tovrstno obliko zaposlitev zaradi pokrčene ali ukinjene mreže varstva otrok in kratke reorganizacije, torej novega cikla downsizinga tovarniške proizvodnje, se vse bolj pridružujejo tudi tiste ženske, ki so izgubile službo zaradi uničenja in privatizacije javnega sektorja, ki so bile ženske vedno številčno najbolj zastopene. To je samo nekaj na postrani. Zdaj pa delo na domu. Torej, delo na domu je zadnje v verigi podizvajalstva, ki ga upravljajo ženske in se v grobem deli na dve kategoriji. Prva se nanaša na industrijsko delo na domu, ki je replika dela za tekočim trakom v proizvodni industriji. Zajema vse, od izdelovanja oblačil in drugih tekstilnih izdelkov, izdelkov usnjarske obutvene industrije, pa do avtomobilskih in elektrotehničnih delov, igrač in športne opreme. Torej, ne gre samo za to, da se recimo Disneyjevi izdelki, Disneyjeve igrače producirajo samo v švicarskih fabrikah na Haitiju. Disney recimo ima Haiti kot svojo enoto, ampak se tudi producirajo v podizvajalskem delu na domu, imate gospodin, tudi recimo v Zidane. Torej, druga kategorija zajema servisno delo z doma, kar naprimer vključuje obdelavo in vnašanje podatkov in druge pisarniške storitve, ki jih je mogoče opraviti preko doma stacioniranega računalnika, denimo procesiranje zavarovalniških pogodb ali pa priprava mesečnih bančnih izpiskov. Zadnjič sem to videla, recimo dobila sem bančni spisek in spodaj je pisalo sprinterno narejeno na Hrvaškem. Šlo je pa za eno od naših domačih bank. Sledijo še telefonski marketing, kar je denimo oglaševanje preko telefona in informacijske storitve, kot je anketiranje po telefonu, pakiranje, označevanje produktov, torej najrazličnejše storitve. Delo na domu, ki je seveda atomizirano in sindikalno nezaščiteno, predstavlja najbolj izkoriščeno in najmanj zaščiteno obliko dela. Delavke na domu so plačene vsaj, to je bila osnovna postavka po celem zakonu, vsaj 40% manj za isto vrsto dela upravljenega v formalnem sektorju v tovarni. To delo ni plačeno na uro seveda, temveč po kosu ali na enoto, posledica česar je večno plačilo, ki ne dosega praga minimalne plače. To plačilo je še dodatno znižano, saj je seveda prekalkulirana hitrost, katero naj bi delavka dokončala proizvod namerno visoko in zato naprej nerealno nastavljena. To pa pomeni, da so delavke prisiljene delati vsaj nekaj krepko preko rednega delovnega urnika in to seveda pomeni, da gre za neplačne ure, pri čemer se delovni urnik razpodeljuje vsaj 10 do 12 ur dnevno, vse v zameno za plačilo, ki več ne dosega minimalne plače. Prav tako so delavke same odgovorne za nabavo in vzdrževanje strojev in druge delovne opreme, ne da bi bile v zameno deležne kakršnega koli nadomestila s strani delodajalca, še več. Ukoliko delodajalec le dostavi stroje oziroma tehnološko in programsko opremo, ki je potrebna za upravljanje njemu koristnega dela, od delavk zahteva plačilo mesečne najemnine oziroma opravnine, da nimo moden obmov in računalnika, kot to velja, da nimo za delavke na domu, ki sprejemajo naročila za pice. Poleg tega, da so delavke na domu same odgovorne za vzdrževanje in popravila delodajalčevih strojev, torej to ni več njegov strošek, so same odgovorne tudi za druge stroške povezane z vzdrževanjem delovnega okolja infrastrukture, to je kritje računov za elektriko, vodo, ogrevanje in morbitno najemnino za prostore. Delodajalec v sistemu podizvajalstva ima tako od delavke na domu vsaj dvojno in posebno trojno dodatno korist. Poleg podplačanosti nima amortizacijskih in vzdrževalnih stroškov, saj je to breme, ki ga pretkano prinese na delavko samo. Tamo tako v celoti in še več krije stroške njegove lastne proizvodnje. Hkrati korist delodajalca in povečanje dobička na račun supereksploatacije delavk ne izhaja le iz zgornjih letnih osnov, ampak tudi samega dejstva, da so mestne delavke na domu vodene kot samozaposlene. To pa pomeni ponovno, da delodajalcu poleg nadur ni potrebno plačati letnega dopusta, bolniške, porodniškega dopusta, zdravstvenega zavarovanja, pokojninskih in drugih socialnih prispevkov, nadomestila za brezposelnost in odpravnin ter vse vrste drugih nadomestil, kot je denimo odbor za malico. Vse to si morajo delavke utrpeti same od svojih že tako minimalnih od standardnih prejemkov. Torej, na kratko povzeto, stroške, ki bi jih sicer moral nositi delodajalec in so predpogoj za vzpostavitev ohranjene proizvodnje, je ta prinese na ramena delavk na domu, ki tako v celoti subvencionirajo njegovo proizvodnjo. Podpirajoč pri tem superakumulacijo kapitala na račun lastne in strukturno zacementirane supereksploatacije.
Feminizacija storitvenega industrijskega dela na domu je strukturna lastnost kapitalizma, ki to vrstno delo žensk na domu postavlja za manj vredno in nepravomestno delo, saj naj bi bilo domnevno izuzeto in zato nepovezano s formalno ekonomijo. Kapitalizem to vrstne oblike industrijskega in storitvenega podjemnega dela, ki ga upravljajo ženske na domu, označuje za nepravo delo ali nedelo, saj ga namerno interpretira kot lepodaljšek gospodinjskega dela in varstvo otrok, kar naj bi bila primarna vloga žensk, ki delajo na domu. Zaradi tega naj bi podjemno delo, ki ga ženske upravljajo na domu, veljalo le kot oblika dodatnega dela, s katerim naj bi ženske pomagale pri osnovnem družinskem proračunu in s tem povezanimi izdatki za skupno gospodinstvo. In prav na podlagi tega manevra, ki podjemno industrijsko in storitveno delo žensk na domu le definira kot le nekakšen podaljšek gospodinjskega in varstvenega dela žensk, je mogoče to vrstno delo oklicati za nepravo mezno delo, ki po tej logiki posledično naj ne bi zahtevalo enakega poplačila, ki ga sicer prejme standardno zaposleni delavec. Hkrati z odrinjanjem delavk na domu iz formalnega v neformalni sektor prihaja do ponovnega ponastavljanja in utrjevanja delitve dela po spolu. In na podlagi tega se ponovno naturalizira predstava, da ženske spadajo za štiri stene doma in da je njihova primarna naloga skrb za gospodinjstvo in otroke z občasnim delom za formalno ekonomijo. Od delov na domu se tako kljub podaljšanemu in napornemu podjemniškemu delovniku pričakuje, da bodo hkrati upravili to še vsa gospodinjska dela in samo celoti poskrbljenje za vlastno vzgojo predšolskih otrok, saj ne bi bilo to sestavni del dela na domu. S tem se ponovno zasebno sfero potisne prav skrbstveno in varstveno delo. Namesto, da bi se ga obravnavalo kot del skupne družbene odgovornosti in skupne finančne podpore, da to z uvajanjem instituta mater zaposlenih na domu vse bolj postaja redefinirano kot zgolj individualni in osebni problem ženske. S tem pa tudi kot izključno nenaloženo in nevidno delo. To še dodatno podaljšanje razsledenje nujnih, pri čemer njeno podjemno delo na domu tudi znotraj družine največ ga sploh ni več resno obravnavano in ga mora ženska zato prilagajati različnim potrebam in urnikom drugih družinskih članov. Končni rezultat tega je, da se tako okrog otrok izkoriščenja stakne trojna koristna slika kapitala. Poleg podplačanosti, prenosa izplačil iz naslova socialnega in pokojninskega varstva, prenosa amortizacijskih in obratovalnih stroškov na delavko, se nam v celoti prenese neplačno skrbstveno delo, s čimer se totalno poveča akumulacija zasebnega kapitala na strani lastnika oziroma delodajalca, samo skozi neobstoječe davke za vzdrževanje uničenega ali na minimum pokrčenega javnega sektorja in stovarca lastnih otrok, ni potrebno prispevati prav ničesar za produkcijo lastne delovne sile. Ni presenetljivo, da so prav ta sistem dela na domu recimo začeli na Hrvaškem prvo spodbujati tuje korporacije preko svojih afilijali, ki so mlade matere recimo v administrativnih in drugih storitvenih dejavnostih po preteku porodniških dopustov začeli vedno bolj zaposlovati na domu. To je ena izmed prvih oblik zaposlovanja žensk na domu recimo v našem sosedstvu. Tretja oblika razvrednotenja dela in izkoriščanja po spolu, s katero se soočamo v ponovni pojavi kapitalizma, pa se nanaša na integracijo žensk v družinska podjetja. Zato je značilno, da jih vodijo moški člani družine in da gre za poglabljanje delitve dela po spolu. Od žensk se pričakuje, da bodo v celoti naloženo in gospodinsko in skrbstveno delo povezano z vlastnim vzgojem otrok ter skrbi za starejše, kombinirane z upravljanjem neplačanega ali minimalno plačanega in nevidnega dela znotraj podjetja njihovih partnerjev. Tudi tu je reproduktivno delo žensk obravnavano kot nepravo delo, medtem ko v podjetju svojih partnerjev ženske upravljajo nevidna, administrativna in druga dela, ki pa so sicer neobhodnega pomena za nemoteno delovanje podjetja. Torej, kljub temu se obravnavana kot zgolj podporna oblika dela, ki so zato deležne minimalnega poplačila, medtem ko dobiček in standardni delež prihodka ostaja v rokah moža. To pa ponovno pomeni, da je celodnevno delo žensk obravnavano kot zgolj oblika dodatne dvojne pomoči. To je neposredna subvencija, s katero se podpira partnerja kot glavo družine, da vodi posle in kontrolira finance, in posredna subvencija, s katero nevidno in mora biti le minimalno poplačeno delo ženske prispeva k širjenju podjetja in s tem rasti kapitala njenega moža. Prav ta eksploatacijski princip, in sedaj prihaja v zaključne faze, prav ta eksploatacijski princip deluje tudi v zadju spodbujanja tako imenovanega mikropodjetništva med ženskimi samimi. Zato naj bi ženske ustanavljale in vodile domnevno neodvisna podjetja s pomočjo mikrokreditov, ki naj bi jih najemale od zato posebej ustanovljenih fundacij ali pa kar neposredno od večjih zasebnih bank. Vendar smisel takšnih mikropodjetniških projektov, kot jih vodi in uveljavlja Svetovna banka, ni v emancipaciji žensk, temveč tem, da naj bi
ženske preko svojih mikropodjetij kvečemu ustvarjali ravno dovoljšno raven dohodka, s pomočjo katerega bi bilo mogoče dodatno podpreti družinski proračun, istočasno pa še prispevati k razvoju partnerjega posla oziroma, citiram, okrepiti in podpreti njegov delovni potencial. Konec citata. To je, recimo, če pogledamo v izročku, recimo to je jasno razvidno iz uralnih politik in deklaracij, kot jih pod taktirko novega cikla ekspanzije in restrukturacije politično družbenih odnosov na globalni ravni urejajo finančni akterji, kot so mednarodni denarni sklad in Svetovna banka. Citat, ki ga imate tam, je direkten izvleček iz priporočil in ciljev Svetovne banke, ki pravi: ženske in dekleta ponavadi delajo bolj prizadevno kot moški. Bolj verjetno je, da bomo svoje zaslužke investirali v svoje otroke, so glavni producenti in hkrati potrošniki. Opravljajo in so nosilke za življenje ključnih dejavnosti in odgovornosti, brez katerih moški in fantje ne morejo preživeti, še manj pa, in to je poanta, uživati visoke ravni lastne produktivnosti. Konec citata. Torej, to nenadno odkritje novi poudarek na ženskah mikropodjetnicah ter s tem povezano promoviranje ženskega podjetništva kot oblike samopomoči in domnevne ekonomske samozadostnosti je le eden od načinov, s katerim je mogoče veliko število odpuščenih žensk, ki so na primer izgubile službo v javnem sektorju, elegantno izbrisati iz seznama nezaposlenih in jih na ta način prikrajšati za izplačilo recimo nadomestil za brezposelne. Predvsem pa je pri spodbujanju mikropodjetništva ali samozaposlitev med ženskami za njihovo rekanalizacijo iz formalnega v neformalni sektor, saj kot nelastnice kapitala ponovno končajo navadi kot podnajemne delavke na domu in s tem kot dodatno podplačno odvisna mestna delovna sila. Mikrokrediti so tam, zato da se subvencionira nabavo strojev ali pa čisto drugo. Sedaj ne bi šla v to, to je še bolj kompleksno področje. Mislim, da s privatizacijo in redomestifikacijo materinjenja in varstva otrok, ki jo prinaša kapitalizem, prihaja do masovnega potiskanja žensk v zasebnost, pomembno ločenje zasebne sfere. Posledica tega je omejevanje in ponastavljanje družbeno-ekonomskega statusa in možnosti delovanja žensk na eni in na drugi komplementarni strani pokrčenje in izničenje možnosti samodeterminacije in samouresničitve. Za uničenje socialistične države in ponovno uvedbo kapitalizma se soočamo torej z novim pojavom, to je vedno večja neenakost med ženskami samimi. Namreč, o preoblikovanju in skrčenju javnega sistema otroškega varstva in socialnih bonitet v postsocialističnih državah in ob dejstvu, da ga zahodnoevropske kapitalistične države ne poznajo ali pa je na voljo le v sporadičnih in omejenih oblikah, je ohranjanje kariere in zaposlitve za polni delovni čas tudi v postsocialističnih državah vse bolj privilegij pri možnosti žensk. Prav zaradi načrtne podhranjenosti in sporadičnosti javnega sistema varstva otrok in starejših je integracija žensk na vodilna delovna mesta v kapitalističnih družbah možna le o, citiram, istočasnem širjenju neformalnega sektorja znotraj tako imenovane ekonomije gospodinstva. Konec citata. To je tudi politika, ki jo podpirajo vse kapitalistične države, ne glede na svoj socialdemokratski ali pa konservativno-korporativni predznak modela socialne države. Kajti v procesu popolnega transfera stroškov in dela, povezanega s socialno reprodukcijo na gospodinstva in s tem na ženske, so stare in nove pečene kapitalistične države sprejele za to potrebne mere in sicer v obliki zakonskih predlogov, disciplinskih praks in prisilnih in drugih sprememb delovne zakonodaje, da bi tudi na ta način premožnejšim zagotovile neprekinjen dotok podcenjene in ranljive delovne sile na trgu. Kaj mislim s tem? To, kar sem že povedala prej, glede tega dvoslojnega razdeljevanja. V Španiji recimo je potekal parlamentarna razprava, da je treba omogočiti enakovredno vključevanje žensk na trg delovne sile z uvajanjem varušk iz tujine. In to je smisel teh disciplinskih praks in zakonskih predlogov. Torej, pripuščanje peščice žensk na više vrednotena delovna mesta za polni nedoločeni delovni čas je v istočasni neobstoječi ali pa okrnjeni socialni mreži javnih skrbstvenih ustanov. To poteka na način, ki vzdrževanje njihovih gospodinstvom prinaša na nizko plačeno delovno silo večine tudi žensk in si za največkrat prav na trgu sive ekonomije, ker gospodinske delovke in varuške ne ščiti, sicer minimalno nastavljena delovna zakonodaja, ki sta delovni čas in plačilo nesistematizirana in ker slednje ne vključuje socialnih, zdravstvenih in pokojninskih prispevkov, te se za isto delo delodajalke in delodajalke obračunava različno.
povedano drugače, da bi si zagotovila dostop do višje vrednotenih zaposlitev za polni delovni čas, premožnejše ženske za upravljanje gospodinjskih, varstvenih in drugih domačih pravil na sivem trgu ali pa prek registriranih zasebnih podjetij, najemajo priseljenke ali pa domače delavke, katerih prenizki dohodki iz rednih in fleksibilnih delovnih razmer ne omogočajo osnovnega preživetja. Tako se sklene krogotok izkoriščenja, kjer se, še citiram Kašič, konflikt med spoloma transformira in internalizira v konflikt med skupinami žensk z raznimi družbenimi izhodišči, konec citata. Namesto, da bi se preizprašali sama dihotomija javne in zasebne sfere ter delitev dela po spolu, ki jo neoliberalni kapitalizem, kateri okoli od svojih oblik vedno ne poglablja in zaostruje. Torej za zaključek, domestifikacije žensk in nepatriarhalizacije družbene okljub, kapitalistična država neprestano proizvaja govor o neskončnih zaposlitvenih možnostih in izpopolnjujočih samopodobah žensk, neskončnih možnostih svobodne izbire in uspeha ter samo polnomočenja pod pogojem, da se morajo ženske le dovolj potruditi. Delo za polovični delovni čas in delo na domu sta obelodanjena kot vrste zaposlitve, ki naj bi bile pisane na kožo ženska, promovirane so kot ženskom prijazne politike zaposlovanja in del politike enakih možnosti spolov. Saj naj bi ženskam omogočile uskladiti celodnevno skrb za otroke in gospodinstvo, kot da bi bilo to le delo mater in tudi ne očetov s plačnim delom. Ampak kakšno? Seveda je ta propaganda daleč od resnice, pri čem izstopa prav taktika indoktrinacije. To je načrtno in povsem zavajajoče podajanje predstave, da je neizogibno ujeto žensk v spiralo podplačenosti, revščine in splošne mizerije ob dnevno neštetih možnostih njihove samoresničitve, kvečemu lahko le posledica osebnih pomanjkljivosti ali celo karakternih predispozicij, ne pa v resnici strukturno nastavljenih neenakosti in sistemskega izkoriščenja. In pri kapitalističnem diskurzu enakih možnosti, ki so formalne, ne pa tudi vsebinske narave, tako gre za odvračanje pogleda in zavedanja od družbeno-ekonomskih struktur, ki oblikujejo in določijo možnosti delovanja in samoresničitve posameznice. Namen tako imenovanih ženskam prijaznih politik je razbremeniti lastnike kapitala odgovornosti in star finančnega vložka, ki je potreben za reprodukcijo njihove podoče in zdrževanje njihove obstoječe delovne sile, kar neposredno omogoča večjo apropriacijo presežne vrednosti in s tem povečno akumulacijo kapitala. Namen tovrstnih socialnih in zaposlovalnih politik je ohraniti status quo, s tem pa strukturno preživetost kapitalizma s patriarhatom pri akumulaciji kapitala na račun eksploatacije žensk kot posebne segregirane in poplačne ali neplačne kategorije populacije. Politike enakih možnosti v kapitalizmu, zanimivo, niso isto kot politika enakosti v socializmu, saj slednja poleg formalističnih zahteva tudi vsebinsko enakost, tem pa spremembo družbeno-ekonomskih struktur, ki v končni fazi krojijo in določijo tako položaj in vlogo žensko družbi. In premik od ideološko zavajajočih politik enakih možnosti k politike dejanske enakosti in solidarnosti zato možno le s ponovno socialistično revolucijo. Zato na tem mestu v nekoliko dopolnjeni različici ponavljam, kar sem nekoč že zapisala. Kot ukazuje zgodovina, so možnosti samoresničitve in načini delovanja posameznice odvisni od strukturnih dejavnikov, kot jih krojijo politični ekonomski sistemi, ki so vedno že družbeni sistemi. Če je bilo za socialistične državne ureditve značilno, da so poudarek sistematično usmerjene v izgradnjo široke mreže javnih socialnih servisov in družbeno-ekonomskih pa emancipacije žensk, in ta je temeljina na zaposlitvi za polni in nedoločen čas z vsemi pripadajočimi in polnimi socialnimi pravicami, to ne velja za kapitalizem v katerikoli od njegovih različic. Z usiljenim prihodom iz socialistične države polne blaginje nazaj v tržno kapitalistično gospodarstvo, kjer državna politika strukturno podpira obliko zasebnega patriarhata, se je preoblikoval trg dela in socialnega sistema, s tem pa tudi politika ekonomskega in socialnega državljanstva za ženske. Njihove temeljne ekonomske in socialne pravice so vse, ali pa se bodo še bistveno skrčile in iznične. Kljub določenim pomanjkljivostim socialističnega sistema, slednjega ni mogoče misliti kot vrste eksperimenta, kot nam dopovedujejo propagandna občina tako imenovanih kapitalističnih demokracij. Temveč kot pomembno in dejansko obstoječo točko v zgodovini, med drugim je nakazal in odjavnil ključne možnosti emancipacije žensk in kot tak predstavlja učno knjigo, na katero se bo v temeljnih izhodiščih treba ponovno nasloniti pri naslednji izgradnji nove in kolektivno izpodjene družbe pravičnosti. Pika.
No, hvala za super predavanje in izvrsten zaključek. Jaz mislim, da imamo čas še za kakšno vprašanje od Pulpa, da imate se odpiran prostor. Vprašanje ni mogoče bolj jaz, kakšno da. Se vam mogoče zdi, da je ta razmah storitvenega sektorja, ki smo bili priča zdaj v zadnjih 10 letih na Zahodu, še povečal eksploatacijo ženske delovne sile ravno zaradi narave? Če govorimo pač o kapitalističnem patriarhatu, jo je predrugačil. Predrugačil je, jo je in mogoče na tem nekoliko bolj vidno, zaradi kajti prejšnji kreditorski model je to izkoriščeno delo žensk resnično ohranil v ozadju. V smislu tega, da je bilo to nevidno, ženske so bile pač housewives in working housewives in se je to smatralo kot za naravno status. Potem, ko pa so ženske s fleksibilizacijo tega storitvenega dela postale bolj vidne, ker je to delo postalo oscilira med formalnim in neformalnim sektorjem, so se te oblike izkoriščenja bolj izpostavile. Seveda so se potem tudi še bolj dobile so svoj vidni manifest in hkrati gre za isti sistem, ki pač si nadeva drugačne maske in pač drugačne oblike dostopanja do izkoriščenja in do koriščenja ustvarjanja poceni delovne sile. To sem nekako predvidel. Okay, to je bilo zelo schematično predavanje, ki se je gibalo bolj na površini, ker je šlo za izpostavljanje samo nekaterih strukturnih značilnosti kapitalističnega patriarhata. Mogoče je bilo malce preveč tehnicistično in mogoče malce preveč abstraktno, ampak mislim, da vemo, zakaj se gre. V bistvu po eni strani za vedno večjo akumulacijo kapitala na račun krnjenja in odprave tem socialnih pravic, ki zadevajo ženske in hkrati je to ponovno popeljevanje v sistem formalnega dela na račun vzpostavljanja dela na domu, dela za periodični delovni čas ali pa mikropodjetništva znotraj družinskih potreb. To je na osnovni stvar. Mislim pa, da imamo enega. Rešitev je bila predlagana. Torej, rešitev je kolektivizacija in seveda drugačno prerazporejanje dohodka, ki ga ustvarjamo. Torej, ne apropriacija tega dohodka s strani neke majhne elite, na račun česar potem trpi celoten sistem. Zato sem zaključila na takšni noti, ki se mogoče zdi optimistična, je pa nujna. Se pravi sistemska sprememba? Absolutno sistemska sprememba, vse ostalo so samo reformistični kozmetični popravki, ki bodo se vedno gibali na tej liniji, da se to dela za dobrobit žensk, v resnici pa se ohranja status quo. In tu moramo zelo paziti na PR-ovsko politiko, PR-ovske nastope, ki pravzaprav ugrabijo diskurz enakosti, govor o enakosti in emancipaciji žensk na ta način, da upeljejo ravno obratne učinke. Tu moramo biti zelo pazljivi in zato je taka vrsta ozaveščanja nujna. Dobro, kolikor ni drugih vprašanj, bi jaz zaključil, vas povabo na predavanje naslednji teden, ko bo predaval Tibor Rutar, te mi žal ne vem, trenutno. Mislim, da se splača prideti vse. Zadi si lahko vzamete plakate za prvomajsko šolo in za obeste v domačem kraju, lahko ste tudi, lahko pa tukaj vičete na ovo spletno stran. Hvala še enkrat.